V osrčju Karnijskih Alp, sredi neokrnjene narave, leži čudovito jezero Volajer. Biser, ki ga objema veličastna gora Kogljans. Pridruži se mi na potovanju, kjer sem v 5 dneh prehodil 150 km, od Kranjske gore do vstopa v Dolomite, do mesta Santo Stefano di Cadore. To je drugi del odprave, od doma na Marmolado. Evo, jaz sem nazaj. Ne v dvoje, tako kar sem pričakoval, da se bo nadaljevala pot od doma na Marmolado, sem pa pač sam. Ko se je Janu pripetila ta nezgoda, slab mesec nazaj, ko sem prišla tle v Kranjsko, točen kaj na uno postajo, ne. Tam sva zadnjič končala pot proti Marmoladi, jaz sem šel tam pol nazaj dam. Sem še 100 km zbrcal. Epizoda o tem, kako sem se vračil domov, bo prišla ven po teh epizodah od doma na Marmolado. Ta bo pač zgodba zase. Zdaj sem pa se menil s kolegom, da bi šel on, še nekdo zbadal, ne. Ampak ja, da je to šlo v vodo in sem sam. Zdaj sem v Kranjski gori, hodim proti Ratečem, tam se dvignem na Tromejo. Slabo vreme. Četrtek, petek, sobota je pa lepa. Gre sem časa samo do sobote, tako da zdaj v tem kosu še ne bom prišel do Marmolade, ker nimam časa. Nažalost, septembra enkrat pa še tretji kos pohoda doma na Marmolado. Gremo zdaj z drugim delom začeti. Ajde. Evo, tukaj dol so pa zelenci. Se pravi, izvir Save Dolinke. Naša najdaljša reka. Ja, dež pada. Gledaj, bom malo mokar ratu. Zdaj, kaj danes samo vprašanje časa, kdaj bom... Vse mislim s cukra, se že posušal, ne? No, kot vidite, dežuje. Dežuje, kaj svina. Dobro uro vam še gor. Pač bom malo mokar od kolen navzdol, a jebi ga. Ja, po tej lepoti kar hitro nabiraš kilometre, kaj me lep makadam. Zdaj bom šel pa kar tlele po krajši poti. Tromejo še 45 minut. Upam, da ne srečam kakšnega kosmatega prijatelja, ki jih je baje tle neki. Pa sem prišel iz teh serpentin. Tromeja. Tako da je malo manj pada in grem jaz zdaj dol v dolino. No, jaz sem zdaj v Štacumbel. Zdaj pa bom poiskal si streho. Vreme se malo umerja, tako da še vsaj ene dve ure pa pol, pol pa začeti počas iskati prenočišče. Tako da ja, gremo zdaj dalje. Ej, ni čudno, da so strici tako dobri v smučarskih skokih, ki imajo. Lej to, no. Lej, kako je to dobro. Lej to. Iz kozovca narejena mini skakalenca za smučarske skoke. Koliko hudo. O, ja, se počutim kot doma. Edino, da mi vsi rečejo halo. Ali pa haj. Hodim zdaj po Marijini poti, v bistvu. Tle po dolini. Od cerkve do cerkve, od kraja do kraja v bistvu.
to je kar lepo, no. Malo razgibano, sem pa kaj geš tako rahlo gor na kakšen grič pa dol. Lih toga ni dolg čas, da skozi ne po ravnem ne hodeš. Evo, ura je 7:30 točno in jaz sem se odločil, da vam dol za danc. Ker bo čez pol ure tema in jaz nimam pojma, kje bi lahko spal, ne, ker ne bi spal z unovi seče mreži, napovedan je dež po noč tudi, tako da rabam streho in kaj v tema jaz tega nam več najdu. Tam je en kozovc, pa tam je drug. 32 km sem danc naredil, nekje je. Ne toliko malo za takole grd pa deževan dan, ne. No, evo, pa sem, najdu sem si prostor, kjer bom spal. To je ta bolan kozovc. V bistvu bom spal na seniku. Tam je ena cesta, tam sem videl ta kozovc. Ko se sem tako zaprt, zdaj od zadnji podprt. Res top, ej. Jutri tak sam po dolini hodim, kaj tudi če je slab vreme. Jutri bom zihar 40-ka padla, če sam dolina ni problema. To je to, ajde, se grem pa suštekirat, pa se pa vidimo dalje. No, dobro jutro. Dan dve, drugega dela. To je bil najboljši prenočišče, ki sem ga kadarkoli imel na takih pohodih. Toplo mi je tudi tata nova spalka nadela čudeže. Do Mute imam še 23,2 km. To je pečitek, ne vredno. Ne mogoče, da danes naredil. Jene preveč se boli. Pa to je težko, ko sem hod, ker je skozi tako enoličen teren. Tako se vleče vse. Tamle naprej, tam vas cirkno. Tudi ja še grem, pa bom pa končal za danes, ker že res težko hodim. Evo, 40 kaj padla. Zdaj pa nekje tukaj najdete za spat. Shranji, evo, konc. Konc za donc. Naredil sem slabih 41 km. Hoda v redu.